Odprtje krožišča v Šmarjeti. Na Mirni spodbujajo gibanje. Septembra na Miznoteniški trening center v Novem mestu. Lepo pozdravljeni. Potem, ko so pred dvema letoma Šmarječani po dolgoletnih zapletih le dočakali obvoznico skozi Šmarjeto, je danes, po dobrem letu dni gradbenih del, epilog dobila še tretja oziroma zadnja faza njene izgradnje. V sklopu občinskega praznika so namreč namenu slovesno predali štirikrako krožišče. Naložba je stala približno 650 tisoč evrov, od tega je približno tretjino denarja prispevala občina, ostalo so bila državna sredstva. V okviru te zadnje faze se je uredilo krožišče Šmarjeta skupaj z kolesarsko potjo, pločnikom, javno razsvetljavo in vso komunalno infrastrukturo. Uredilo pa se je tudi obrežje potoka Bečuj. S tem so hkrati rešili tudi v preteklih letih večkrat prisoten problem odpadnih padavinskih voda na tem območju. Dokončanje šmarješke obvoznice, ki je skupaj stala več kot 1,5 milijona evrov, od tega je občinski delež znašal skoraj 540 tisočakov, pa ne pomeni konec naložb v občini, je poudaril vodja investicij na direkciji za ceste Tomaš Vilenpart. Predvidena je namreč izgradnja pločnika, pa tudi dvosmerne kolesarske steze, javne razsvetljave ter ureditev komunalne infrastrukture do Šmarjeških toplic, ki je po projektantskih ocenah znaša več kot 2,6 milijona evrov. Projektna dokumentacija je gotova, v fazi so odkupi zemljišč, imamo še nekaj pravno-premoženskih zadev za rešiti, z nekaj dobre volje in sreče bo v naslednjem letu eno od etap tega dvokilometrskega odseka razpisali in računamo, da bi jeseni drugo leto lahko imeli izvajalce in pričeli z deli. Sicer pa je, kot še poudarja županja, dokončna ureditev krožišča tudi pogoj za v prihodnjih letih predvideno urejanje vaškega središča Šmarjete. Nadzorni odbor mestne občine Novo mesto je od oktobra 2011 do marca 2012 opravljal nadzor nad zaključnim računom vrtca Ciciban Novo mesto. Svet zavoda vrtca se s končnim poročilom odbora ne strinja, saj meni, da je v nasprotju z dejanskim stanjem, hkrati pa se sprašuje o njegovi strokovnosti. Vrtec je v odzivnem poročilu predstavil svoje pripombe na ključne ugotovitve nadzornega odbora, a niso bila upoštevana v dokončnem poročilu in so bila kot taka predstavljena občinskemu svetu, zatrjuje predsednica sveta zavoda Sanja Rus. Vse ugotovitve, tudi mnenja neodvisnih strokovnih inštitucij, v bistvu se svet zavoda sam kot tak ne more strinjati z upeljavo vseh teh priporočil nadzornega odbora v poslovanje vrtca. V poročilu nadzornega odbora je med drugim navedeno, da vrtec ni sodeloval z občino ustanoviteljico. S tem se ne strinja niti mestna občina, ki je v svojem odzivnem poročilu to navedla, da je pač mestna občina nadzoruje, bom rekla, oba zavoda, tako vrtec Ciciban kot vrtec 5&5 na vseh področjih in je to sodelovanje neprestano in nemoteno. No, to, da vrtec ni sodeloval z občino, to absolutno zavračam. Kajti mi smo z obemi vzgojno-varstvenimi ustanovami dnevno v stiku, vsaj osebno. Največ očitkov vrtcu je bilo glede javnega naročanja. Tukaj je nadzorni odbor izračunal, da naj bi vrtec oškodoval občinski proračun za 38 tisoč evrov, pravi Rusova. Mestna občina Novo mesto spremlja naše poslovanje tudi preko revizijske družbe Dinamik. Oni nas obiščejo vsako leto in doslej, odkar nas obiskujejo, večjih nepravilnosti niso našli. Kušer Ambrožičeva se zato čudi negativnemu poročilu nadzornikov, ki je po njenem pripravljeno nestrokovno in nekakovostno. Predsednica odbora Elizabeta Gril trdi, da so poročilo sprejeli kot pozitivno in v skladu z zakonodajo, hkrati pa podali dodatna priporočila za vodo. Predvsem na področju javnih naročil, kako bi lahko sredstva se dodatno privrčevala in na ta način prihranila na občinskem proračunu, ne pa, da je bilo oškodovanje narejeno. Nadzorni odbor je samostojen organ, na katerega župan nima vpliva, pravi Alojzij Muhič. Ne nazadnje pa imajo. Iz poročila revizijskega komisije oziroma revizijske inštitucije, ki je opravila revizijo poslovanja, pozitivno stališče, enako je pa ugotovilo tudi računsko sodišče. Te inštitucije pa so nad nadzornim odborom, poudarja Muhič. Mladi iz Društva za šport, kulturo in turizem Partizan Mirna so prišli na zamisel o ureditvi trim steze.
Pobuda je padla na plodna tla in s pomočjo občine Mirna so tako novo pridobitev predali v uporabo. 6 kilometrov dolga trim steza je namenjena tako rekreativnim kot profesionalnim športnikom. Dočeli smo se iz razloga, ker smo menili, da bo to ljudem všeč, da bodo radi uporabljali. Lahko je namenjen tudi sprehajalcem, ker pač ne teče, namenjen kolesarjem. Največja skupina pa so tekači, ni pa namenjena avtomobilom. Naložba je stala 138 tisoč evrov, od tega so pridobili skoraj 75 tisočakov evropskih in nekaj manj kot 26 tisočakov državnih sredstev. V sklopu trim steze se je uredilo to parkirišče in otroško igrišče, ker je začetek trim poti, potem so se uredile sanitarije in seveda potem se je uredila celotna pot do Gorenje vasi, ki je tudi seveda prevozna pot. Ob tej poti pa so potem ta igrala oziroma pripomočki za trim vadbo. S tem projektom bodo predvsem izboljšali kakovost življenja občanov, se bodo ljudi spodbudili k gibanju. To podpira tudi nekdani ultramaratonec Dušan Mravlje. Prej ali slej vsak mu pride do tega, da začne migati, no. Ker se enkrat začne tole vse širiti, prej ali slej rečeš, zdaj pa moram te vnehati. Novo pridobitev so pospremili s posaditvijo lipe, študentje fakultete za šport pa so prikazali, kako se uporablja vadbene naprave ob trim stezi. V srednji strojni šoli, ki deluje v sklopu šolskega centra Novo mesto, so danes pripravili drugi projektni dan, na katerem so predstavili zanimive izdelke dijakov. Izdelali so jih v sklopu projektnih nalog za poklicno maturo. Že zjutraj so začeli zagovore nalog, nato pa izdelke razstavili za širšo javnost. Možno je videti nekaj obnovljenih starodobnikov, potem motorjev, razne, veliko kmetijske mehanizacije in pa tudi par, bi rekel, zelo unikatnih in zanimivih izdelkov. Ki jih je izdelalo od 30 do 40 dijakov. Jaz se konkretno predstavljam iz izdelkom motorne žage za razrez lesa. Tega izdelka ni v Sloveniji, ker sem ga izumil sam. Motorna žaga stoji sama na delovni mizi. Mi pa samo iz hladovino pritiskamo tipalo za plin in razžagamo. Z inovativnimi izdelki pa se lahko pohvalijo tudi lesarski tehniki in mizari zaključnih letnikov, ki so razstavili izdelke v sklopu poklicne mature. Še ostajamo v Novem mestu, kjer so na svoje spet prišli najmlajši. Na dvodnevnem festivalu lutk Gunzelfest, že devetem po vrsti, so lahko uživali v 5 lutkovnih predstavah in raznih ustvarjalnih delavnicah. Vsako leto Gunzelfest, katerega pobudnik je sicer Kut Taus teater iz Novega mesta, privabi na vrtove Dolenjskega muzeja veliko otrok. Vsako leto je drugačna predstava in tudi vsako leto je bolj zanimiva. In všeč mi je, ker se vsako leto zgodi. Gledamo predstave, pa delavnice delamo. Kako je po tebi všeč? Dobro, ker imamo predstave, pa imamo te delavnice, pa ker tudi drugi pridajo. Dogodek je za najmlajše in njihove starše brezplačen. Namen je, da naredimo nek odprt dogodek, festivalski dogodek, ki je namenjen izključno otrokom, najmlajšim, in da se nekako pošle nek signal v novomeški in širši novomeški prostor, da je lutkovna dejavnost na tem področju še vedno zelo živa. Že jutri pa bo poletna muzejska noč. Noč, v kateri so od 18. ure pa do polnoči odprta vrata vseh muzejev po Sloveniji. Druga polovica prihodnjega tedna bo v Črnomlju minevala v znamenju jubilejnega 50. jurjevanja, najstarejšega folklornega festivala v Sloveniji, ki naj bi ga po napovedih uradno odprl predsednik države Borut Pahor. Po tradiciji bosta prva dva večera namenjena kulturnim dogodkom v starem mestnem jedru. V petek pa se bo dogajanje preselilo v Jurjevanjsko drago, ki te dni dobiva novo podobo. Nekoliko so jo razširili, odstranili nekaj dreves in tudi dotrajani kozolec, saj so minule izkušnje pokazale, da je treba postopno v okviru možnosti spreminjati Jurjevansko drago, ampak ne spreminjati, da te drage ne bi bilo, ampak v izboljšanju izgleda tako za samo mesto Črnomelj, ker vemo, da to je en najlepših kotičkov v samem mestu in želimo temu dati tudi večji poudarek.
Razširjena in preglednejša draga bo omogočila lažjo izvedbo jubilejnega jurjevanja, ki ga bo v petih dneh oblikovalo več kot 800 nastopajočih. Med njimi bodo vse belokranjske, pa tudi gostujoče folklorne skupine. Pričakujemo izjemno folklorno skupino iz Južne Amerike, ki je na 2,5-mesečni turneji po Evropi, to je folklorna skupina Carmen Lopez iz Kolumbije. Brvitost folklornega izročila bodo predstavile tudi folklorne skupine iz Srbije, Hrvaške in z Malte. Nastopila pa bo tudi najboljša slovenska folklorna skupina France Marold. Mislim, da bo letos res ljubitelji folklore, pa ne samo ljubitelji folklore, ampak tudi glasbe in ostale umetnosti res prišli na svoj račun, ker mislim, da bo vsak nastop, ki bo izredno kakovosten. V starem mestnem jedru in jurjevanjski dragi se bodo čez dan vrstili številni nastopi, koncerti, razstave, program namenjen otrokom, rokodelski sejem in etnofolk festival. V nočnih urah pa bodo za zabavo skrbeli vrhunski glasbeniki. Za igralci namiznoteniškega kluba Krka je nova izredno uspešna sezona. Večkrat so se zavihteli na in pod sam vrh državnih tekmovanj, razlogov za zadovoljstvo pa je še več. Vendar v klubu ne spijo na lovorikah in za naslednje leto načrtujejo še boljše izide. Zelo sem zadovoljen sezono mladih, tako kot svojo sezono. Mislim, da smo optimalno končali sezono. Je le mali grenek preukus, ker smo bili dvakrat viceprvaki. Želel sem si naslova, če ne pri kadetih, mogoče pri mladincih. Želimo res postati eden izmed najboljših klubov v Evropi, predvsem za delo, v delu z mladimi. Imamo super trenersko ekipo, Uroša Slatinška, Nevena Karkoviča, Joško Tašimica. In tukaj bo res v naši dvorani bo namiznoteniški center, ki ga bo vodil Jože Urh, in to je res ena taka odlična ekipa. Nov pomemben mejnik za dolenjski namizni tenis pa je nacionalni namiznoteniški trening center, ki bo prav v Novem mestu. Zaživel bo 1. septembra, na začetku pa se mu bo priključilo 12 najbolj obetavnih igralcev in igralk iz vse Slovenije, ki se bodo šolili v Novem mestu in živeli v tamkajšnjem dijaškem domu. Torej, namen je, da pridobimo najboljše mlade perspektivne igralce iz cele Slovenije, da jih združimo kvaliteto in omogočimo kvaliteten trening in jih pripravimo za kvaliteten prehod v člansko konkurenco v naslednjih 3-4 letih. V kratkem pa dva igralca namiznoteniškega kluba Krka potujeta na Evropsko prvenstvo za mladince, kar je vnovičen dokaz, da je delo z mladimi v Novem mestu dobro. Višnja Gora je bila cilj druge etape letošnje dirke po Sloveniji. Danes so kolesarji odpeljali 168 km in pol med Kočevjem in Višnjogoro. Zmagal je Italijan Fabio Felline, jutri pa kolesarje čaka vzpon na Vršič. Jutrišnjo etapo bodo zaznamovali številni vzponi, najprej na Sorico, nato na Livške ravne, na koncu pa še na 1611 metrov visoki Vršič, kjer bo cilj tretje etape. Dobro se peljem na klanec, to sem se vedno in vesel sem, da je ponovno Vršič, zmeraj sem dobro dirkal na Vršič. Sama etapa, da se vrača sama etapa na Vršič, je sigurno en plus, ker je to kot nek zaščitni znak dirke po Sloveniji. Domača dirka je vedno izziv za slovenske kolesarje, tako so tudi končni cilji Adrie Mobil kljub močni konkurenci visoki. Predvsem bi se radi dobro izkazali, težko rečem, da bomo pač napadal zmago na dirki, ker je konkurenca res izjemna zopet, ampak pričakovane so nekje, da se bi borili za eno etapno zmago in pripravljali pač enega kolesarja med tretjim in sedmim mestom. Ali se bodo pričakovanja uresničila, bodo končno znano v nedeljo, ko bodo kolesari pripeljali v cilj na novomeški glavni trg. Verjamem, da bo vroče tako tekmovalcem kot gledalcem ob progi. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa prijeten petkov večer.